Zdravo. Ne vem čisto točno, zakaj sem zbral to sliko, da bo za ozadje, sem nekako se mi zdel cool, da bo dobro na odru stati pod enim takim velikim Jezusom, ne vem. Nima čisto sebinske veze, nekaj mesijanski kompleks. Prvo moram reči, zelo težko je nastopati po tem, kar smo glihkar slišali. Ne? Jaz sem kar malo bil ganjen ob teme, mislim. In mi je dalo misliti, to, kar so govorci pred mano povedali, v bistvu vsi so nekako izhajali iz tega, kako so začeli svoje delovanje, svoje karijere, kakšne ambicije so imeli, kakšni so bili njihovi cilji in tako dalje. Ne? In sem tle noter tudi malo sebe videl, čisto resnic, zaradi tega, ker jaz sem na to glasbeno pot pristal po enem čisto enakem principu. Se pravi, rapanje je bilo nekaj, kar je mene ful navdihvalo, ful veselilo, to sem rad počel, nisem imel popolnoma nobenih nekih pač večjih ambicij v zvezi s tem. In tudi za razliko od športnikov, recimo, ko so dosegli neke velike uspehe, sam ne morem reči, da sem mogel blazno trenirati za te uspehe, pač, ki sem jih imel. Ni to nek fizičen napor, vsakodnevni 10-urni trening, inač tazga v resnici. Pri meni je bolj šlo mogoče za splet na ključi, se pravi, hodil sem na te, ne tekmovanja, ampak odprte mikrofone, kjerkoli je bil kakšen hip-hop dogodek. Takrat, ko sem jaz začenil, jih je bilo v Ljubljani še bolj malo, pa sem se pač probal pojaviti na vsakem odru, kjer sem se lahko, čisti iz nekega tazga dokazovanja, tekmovalnosti. In potem je bilo to prvo državno prvenstvo v freestylu v Velenju. In jaz sem čist zares prvič vadil rapanje v slovenščini takrat v avtu na poti na to tekmovanje. Ne? Se pravi, ne morem reči, da je tle bila ena dolga pot priprav za to, da sem postal tist dan državni prvak, ampak je bilo pač čista neka sreča, nekako se je zgodilo in me je potegnil not in sem počel še več tega in sem potem še še tekmoval in s tem je prišla pogodba za založbo, sem izdal plato in tako na nek način se znajdeš, da kar naenkrat si pač ti poklicni glasbenik, recimo. Ni bil to nek plan, ni bila strategija nobena pametna za tem. Čista neumnost je bila v resnici. Kar opažam na tej poti je to, da v resnici vsak naslednji korak, ki se zgodi, je na nek način samoumeven. Se pravi, tvoja okolica, tvoja založba, mediji, ljudje, ki te obdajajo, vsi nekako pričakujejo tebe, da seveda boš zdaj pa naredil še en korak navzgor. Seveda pa zdaj, ko ti gre dobro, mora tvoja karijera tudi na nek način napredovati. Se pravi, zdaj imaš toliko in toliko publike, moraš jo dobiti pač še malo več. Ne? Če zdaj te plate smo prodali toliko in toliko, naslednje moramo prodati še malo več. Ta pot se, če smel leto 100 nastopov, drugo leto je treba to podvojiti in tako dalje. Ne? In nobenega preizpraševanja čist zares ni v tem procesu. To je nekaj, kar enostavno počneš, zaradi tega, ker se to od tebe pričakuje. In nihče na tej poti ni rekel, ej, zakaj pa se ne bi ustavil. Ne? Seveda, mislim, nelogično bi bilo. Ne? Jasno je, da moramo iti naprej po tej poti. Druga stvar, ki sem pa opazil, je v neki točki, sploh potem, ko sem več začel v tujini nastopati, sem začenjal dobivati vabila na razne dogodke po šolah, po mladinskih centrih, taki dogodki tudi kot so tole danes recimo, kjer naj bi se srečeval z mladimi, jih pomagal spodbujati, motivirati in tako za njihovo življenjsko pot, se pravi, na nek način jim dati neko brco v ritih, opogumt, da bojo oni tudi naredili nekaj podobnega kot sem jaz in sledili svojim sanjam, šli v neko kariero in tako dalje, pač tudi če je to malo bolj rizično, tudi če je nekonvencionalno. To, nenadoma sem imel polno enih takih večerov, polno sem imel enih takih intervjujev in enih takih dogodkov, kjer naj bi motiviral skratka ljudi k tem, da sledijo svojim sanjam in si iz tega naredijo kariero. Ker je na nek način smešno, če pomislim na to, da je jaz sem v tem pristal po čisti neumnosti in zares jim ne morem nobene strategije povedati, kako do tega prideti. Ne? In druga stvar, ko je pri tem smešna, je, da vsakič, ko grem jaz domov na obisk očetu, me on posede za mizo pa me zelo resno vpraša, kdaj jaz mislim kaj naresti sebe v življenju. Ne? Jaz sem v njegovih očeh totalen loser seveda in gledano premožensko ima čist prav. Ne? Mislim pač,
kdaj si bom pa jaz ustvaril družino, kdaj bom pa jaz kupil stanovanje, kdaj bom kupil avto, kdaj bom imel kaj na bančnem računu, kdaj si bom lahko kaj privoščil v življenju in tako dalje. Vse te stvari, ko jih ima pač praktično vsak normalen človek v slovenskem srednjem sloju, so meni fikcija čisto v resnici. Ne? In mi je zdaj nenavadno, zakaj mene mediji prodajajo mladim kot uspeh. Pač. Če sem z ogromno truda, ogromno sreče in zelo velike ene publike in velike enih potovanj in avantur, nisem dosegel niti tega, kar je dosegel praktično vsak normalen Slovenc pač pred mano. Ne? In tukaj se bojim, da je v resnici na nek način taki ljudje, kot sem jaz, in pač, ki se jih vedno vabi na te zadeve, ki smo vedno postavljeni v to vlogo, da motiviramo ljudi na nek način, v resnici izvajamo neke vrste vzgojo, ne, neko družbeno vzgojo, mislim, da upravljamo v naši poziciji. Se pravi, učimo ljudi to, kar se na nek način danes v pač ekonomski situaciji, kakršen je, kar se od njih najbolj potrebuje, kar recimo temu država ali pa ekonomija od njih potrebuje. To, da so čim bolj prilagodljivi, to, da so pripravljeni stvari narediti zastojn, ker seveda, če slediš svojim sanjam, seveda pač ne boš za to zahteval plačila, ne? To je vendarle privilegij. Učimo ljudi na nek način, da ne smejo nikoli obupati, da morajo sprejeti kakršnekoli pogoje, da če bojo le dovolj verjeli in sledili tem strastem, ki imajo, bojo mogoče nekoč postali svetovni prvaki v nečem, ali bojo postali zelo uspešni poslovneži, ali bojo postali ne vem kaj. In vedno se najde en tak primer, ki je šel v tujino in uspel in prišel nazaj in zdaj ima pač te pridge. Ne? Ena peščica je teh posameznikov, ko lahko vidimo, se vedno obračajo po takšnih dogodkih in v takih intervjujih. In spet je v tem neke vrste absurd v tej vzgoji, v tej vzgojni vlogi, ki jo upravljamo. Zakaj? Ker je čisto statistično gledano to popoln nonsens. Ne? Seveda, s tem, da ti enostavno verjameš vase in slediš svojim sanjam, ne boš postal svetovni prvak. Samo en človek bo postal letos svetovni prvak in po vsej verjetnosti to nisi ti. Idiotsko je misliti, da bomo zdaj z motivacijo ljudi pripravili na to, da bojo pač to postali. Ne? Enostavno res spreminjamo neke stvari, ki imajo vrednost, ta strast, ki jo človek čuti do nečesa, kar ima rad, kar rad počne, tako kot sem jaz rad repal in še vedno rad repam, enostavno nikoli ne preizprašamo tega, čemu je to namenjeno. Nekako avtomatsko nam klikne, aha, iz tega si moraš narediti poklic in če res verjameš vase in če si res iskren pri tem, potem seveda boš pač šel v tujino in seveda boš bil večji in večji in bolj uspešen in boš pač slejko prej prvak v tem ali onem, ne? In boš lahko nazaj domov prinesel svojo uspešno zgodbo. In ne samo, da to se ne dogaja čist zares, pač, da je to v veliki meri splet na ključ in kvečemu ekonomska anomalija je to kot pa neko pravilo, ko bi veljalo. Ampak dejansko jemlje tisto, kar je resnično vredno na tem, kar počnemo, v kar verjamemo, to, kar na nek način sanjamo pravzaprav, da bi radi postali. Ne? Dejansko dejstvo je, da ne morejo vse stvari opravičevati te funkcije, da iz tebe naredijo prvaka ali pa da te naredijo bogatega ali karkoli že. Enostavno ne igrajo te vloge. In v bistvu, tako, ko gledam za nazaj, če bi moral reči, da sem imel nek uspeh v svoji karieri, ne, to definitivno ni nekaj, kar bi lahko po standardnih merilih uspeha definirali kot uspeh. Največji uspeh, to, kar si jaz štejem recimo za uspeh v mojem življenju, je bil karierno in finančno in kakorkoli že popoln polom. Ne, mislim, pač strateško čisto zgrešeno. Ne. Jaz sem delal kakšno leto, dve, šparal denar in zapravil ogromno enega denarja in energije v to, da sem se preselil na Japonsko, da sem se tam poskušal vklopiti v neko glasbeno sceno, ki je meni pač zelo dogajala, v katero sem bil zelo fan in jaz sem hotel špilati s temi bendi, jaz sem hotel biti pač tukaj. Na nek način sem
hotel videti, da se lahko jaz tle vklopim, celo japonščino sem se še učiti in tako dalje. To je bilo v štartu ena velika, velika muka, zaradi tega, ker nisem nikamer prišel s temi svojimi velikimi ambicijami. Nekako sem sledil te ideji, da seveda pač, če bom sledil svojim sanjam, če bom počel to, kar se pač počne, kar mi predavatelji, kot sem jaz, na konferencah vedno razlagajo, da je treba pač početi, če hočeš nekam prideti, to me ni pripeljalo absolutno nikamer. Ob zid sem trčil na vsakem koraku. Pač sem se v neki točki zamislil, jaz, valjda, da samo zaradi tega, ker si ti zdaj garal in šel na Japonsko in verjameš vase, ne pomeni, da boš zdaj imel kariero na Japonskem. Ne? So se pa vmes zgodile druge stvari, seveda. In eno od teh je bila, da sem spoznal enega zelo čudaškega lokalnega založnika, ki je bil praktično moj edini izres fan v teh miniaturnih klubih, v katere sem se z veliko muko prebil, da sem vendarle imel kakšen nastop v njih. Me je postavil pred zanimivo ponudbo. Rekel je, lej, veliko boljših založb, sigurno, če se trudeš, boš mogoče lahko tudi do kakšne te založbe v Tokiju prišel, jaz ti ne morem zagotoviti nikakršnega uspeha, lahko ti pa zagotovim, da se boš imel z mano na moji založbi in z bendi, ki so na moji založbi, veliko boljš in bo veliko bolj zabavno. Pač to ti lahko obljubim. Ne? To karierno preračunljivost sem v tisti točki že nekako pustil oziroma bil toliko bupan, da pač ok, gremo. Ne? In sem izdal plato pri njemu in v resnici to, kar je rekel, se je izkazalo za totalno resnico. Ne? Ker v bistvu naslednje dve leti sem se ves čas vračal na Japonsko, v bistvu tako 3-4 leta je trajala ta zgodba, dve leti vse skupaj sem bil na Japonskem on and off. Ti koncerti, ki sem jih imel, so bili vse prej kot definicija uspeha. Seveda, ko sem prišel nazaj v Slovenijo, sem bil takoj spet v vseh časopisih, o, Slovenec, ki je uspel na Japonskem, ne, in to je pač, in sem potem lahko imel predavanje o tem. Ampak v resnici to ni izgledalo čisto tako, ne. Zgledalo je pa tako, da sem nastopil v miniaturnih, lokalnih prostorih, na samem obrobju Japonske, v res mejhnih, odbitih, čudaških scenah, ker sem spoznaval ene neverjetne ljudi, ene neverjetne glasbenike in ene, ko bi rekel, lokalne pojave, do katerih v resnici noben uspešen človek nima dostopa. Ne. Spletle so se tudi zelo, zelo dobre prijateljske vezi z glasbeniki iz teh krajev in smo začeli tudi turati skupaj po Japonskem in naslednji korak je bil to, da sem jih jaz pripeljal v Evropo. In smo preturali z nekaterimi bendi, ki so potem postali moji idoli, ki sem jih res oboževal, čeprav jih nihče zares ne pozna. In smo šli spet z glavo skozi zid, preturali celo Evropo in, ko bi rekel, nihče tega čist zares ne ve, ničesar mi ni to prineslo, zgubili smo zelo veliko denarja, ampak ja, ti prostori, to, kar se tam dogaja, socialno funkcijo, ki jo ti čudni mali placi opravljajo v odročnih koncih Japonske in Evrope, so to, kar sem v resnici spoznal. In na podoben način, kot je prejšnji govorec rekel, pač, ko je pokazal to sliko sebe, kako je bil ves srečen, ko je zmagal in kako se je samega sebe zdaj doživljal kot naivenga in neumenga v tistem prejšnjem obdobju, lahko ti rečem, da sam sem doživel podobno stvar. Ne? Kar je zares vredenga na tem, kar jaz počnem, je spoznavanje in soustvarjanje gradnja teh prostorov, kjer se lahko srečujejo drugačne ideje, kamer lahko pridejo drugačni ljudje, kjer se socialno izključeni, revnejši, kakršnikoli že ljudje, ki ne spadajo v neko mainstream družbo, počutijo domače. Ne? In kjer lahko gradijo neko svojo zgodbo, v kateri ne bo nikoli noben časopis pisal in nikoli ne bo to neka praksa uspeha. Ampak se mi zdi, da je to vsaj meni osebno nekaj ključnega v družbi, da to obstaja. Ne? Da obstaja prostor za zgodbe, ki niso zgodbe o uspehu. In prek tega sem tudi sam potem postal bolj vključen v lokalne, avtonomne skupnosti po Sloveniji. Evo, tlele, danes imam majico koprskih kolegov iz Inde, ko so postavili eno tako stvar. Respekt.
naslednja stvar, ko se je zgodila, pristal sem v socialnem centru Rog, kjer se je začela ustvarjati ena neverjetno vitalna migrantska skupnost. V Ljubljani, kot veste, smo dobili 400 beguncev, prosilcev za azil, ki so v izredno slabi situaciji in živijo za zelo malo. In nenadoma je nastal ta prostor, ki se je odprl za njih, kjer so oni lahko doma, kjer skupaj zdaj ustvarjamo nove programe, kjer vsak dan se dogajajo neverjetne stvari in se spoznavajo novi ljudje. In trenutno sem v resnici vpleten v to zgodbo, da poskušamo ohraniti ta prostor pred tem, da jo občina zruši, ker se tam dogaja neka zelo dobra zadeva. Tako da v resnici mogoče, če pripeljem nazaj na začetek, absolutno mislim, da veliko ljudi je v našem okolju, ki imajo talente, ki lahko pridejo zelo daleč. Mislim pa, da so ti talenti vedno najbolj uporabljeni takrat, ko poskušajo neki vrniti v svoj prostor in ki poskušajo pač videti vse tiste ljudi, ki nimajo nobenih možnosti, da bi v življenju uspeli. In to je tisto, kar nas dela neko dobro in perspektivno družbo. Toliko od mene. Hvala.